Kar greva. A moj bo vse v enem kosu? Ja, okay. A bo šlo. Se bo, mislim, vprašanje je sicer 15, no, ampak mislim, da ni to zelo težavno. Poprobi pa pol, če že je Jelinčič zastavil kratko in jedrnato, probava že midve na ta način, ne? Okay. Kaj mislite o ideji, da imajo ljudje pravico trgovati s svojimi organi? Ja, ne vem. V bistvu ja. Mislim, da človek pač mora v svojem telesu odločati sam in v končni fazi, če hoče svoje telo uporabljati kot tržno blago, ima tudi to pravico. Kaj drugega pa je prostitucija tudi kot to. Kdo je moj lastnik, če ne smem prodati svoje ledvice? Kdo je moj lastnik? Ja, ne razumem čisto. Vesanje. Ga ponovim še enkrat. Ja. Kdo je moj lastnik, če ne smem prodati svoje ledvice? Država verjetno. Ja. Kaj mislite o popolni legalizaciji mamil? Mogoče bi bilo vedno poskusiti. Ker bi se potem videlo, mogoče, da z represijo se ne da pride temu problemu do konca. Ste jih že poskusili? Ne, čeprav mi noben tega ne verjame. Kaj mislite o legalizaciji prostitucije? Vsekakor sem proti temu, da se trguje z telesi na način belega blaga oziroma blaga. V smislu, da so ljudje, ki trgujejo s telesi. Če pa je to svobodna odločitev moškega ali ženske, pa nimam nobenih problemov. Ste že uporabili tovrstne storitve? Ne. Kaj mislite o dopingu v športu? Mislim, da je žalostno, da je pač treba posegati po tovrstnih metodah, ker šport ne bi bil nekaj povsem drugega. Ampak očitno smo kontaminirani vsi, da moramo pač biti prvi in je to to. Je to za vas ekvivalent prevare in kaznivo dejanje ali nekaj, kar bi kazalo legalizirati? Problem je že pri dopingu, kaj je doping, kaj ni, se pravi, da se ta stvar zelo razvija v smislu, da predno sploh legalizirajo nekaj, da je doping je že nov način, kako pač nekaj je doping. Ampak ne po mojem, je prav, da je šport nekaj, kar je športno. Mislim, da jaz tudi zelo šport, predvsem kot ena inventiv, ne pa kot zgolj tekmovalnost. Kdo je največji zločinec, kar jih je rodil slovenski narod? Zločinec? Ne vem, zdaj... Mi ne pade na misel. Zločinec. Greva naprej? Če še pa mišljam. Ja, če tisti, ki so zdaj jasni narod. Kaj bi bilo treba narediti s kartelom notarjev?
gledati, na čem temelji njihov kriterij in mogoče omejiti v moči. Kakšen je vaš odnos do proste trgovine s storitvami v Evropski uniji? Ja, fajn bi bilo, da bi obljuben prosti trg bil tudi za ljudi, ne samo za storitve. To nam je bilo obljubljeno. Zdaj se pa ta cilj vedno bolj odmika. Kaj treba narediti s sindikati? Ja, mogoče jih posodobiti v smislu, da bodo kos in bolj vešči v bojbi z novimi postopki kapitalizma, ker se bližajo meje med delavci in kapitalom. Kako se boriti proti njim? Proti kom? Sindikatom. Proti sindikatom se boriti? Ne, jaz mislim, da morajo biti delavci bolj aktivni v izraženju svojih zahtev preko sindikatov. Ne se pripustiti, da jih zastopniki kar tako zastopajo brez konzultacije. Ali ste kdaj lagali? Majhne ljudi sem že rekel, ja.